je stanje slovenskega gospodarstva tako kritično, da praktično mesa več ni. Da potekajo zadnji trenutki, če smem prispodobo uporabiti, ko odmontiravajo radiatorje. Se pravi, da naslednjo vlado čaka zelo, zelo trpko delo. Če pogledamo stanje javnih financ, letošnje leto bomo zaključili skoraj 16 milijardami dolga. V zadnjih treh letih smo konsekutivno nabirali med 5,5 in 5,8% proračunskega primanjkljaja, kar pomeni, da smo de facto v treh letih zapravili celotno vrednost državnega premoženja. Kar pomeni, da če bi naslednja vlada izvedla hitno privatizacijo ob predpostavki te upravljalske strukture, z celotno prodajo državnega premoženja pokrije zgolj proračunske primanjkljaje zadnjih treh let. To se pravi manevrskega prostora za nadaljevanje te razbrzdane kensijanske politike, kjer velja prepričanje, da je pot v lepšo prihodnost tlakovana z večjo javno porabo, to preprosto ne bo šlo. Dobra stran te krize je pokazala, da je slovenski razvojni model, ki temelji na razbrzdanih javnih financah, na rekonstruiranem kensijanizmu, preprosto nevzdržen. To pomeni, da bo moralo priti tudi do idejnega preobrata, do vrnitvi k nekim konservativnim vrednotam odrekanja, varčevanja in smelih ciljev, se pravi, da bodoča vlada ne more nadaljevati te politike ciljanja 3% proračunskih primanjkljajev, potem se pa vsako leto z enkratnim ali dvekratnim rebalansom zgodi skoraj 6% proračunski primanjkljaj, ampak mora biti kategorični imperativ fiskalne politike izravnan proračun.